se opravičujem, tokrat slišite v ozadju, je moj pralni stroj, ker skušam multitaskati. Bravo, z vami sem Eva in to je Zdravko Lidl in danes se ponovno z nama v super novi igralnici. Ampak preden začnemo z novo igro, je pri nas navada, no vsaj skušamo se čim bolj konsistentno držati te navade, da preden začnemo z novo igro, pospravimo vse igrače, ki smo se jih trenutno igrali z njimi, ne? In moje punce so se v vrtcu naučile eno super pesmico, s katero se skušamo motivirati, da skupaj pospravljamo. Ne vas opozorim, da mogoče v prvo ne bojo prav pospravljali, tako kot si mi zamišljamo, da bojo pospravljali otroci, ampak boste opazili s časom, da poberejo Lego kocko, da začnejo počasi sodelovati pri tej igri. Kajti, predstaviti moramo kot igro. To je pesmica, v katero pojemo in pobiramo stvari. Pesem, kar skliče po skupnem sodelovanju in gre takole. Pospravljamo, pobiramo, si pomagamo. Pospravljamo, pobiramo, si pomagamo. Zlagamo, obešamo, si pomagamo. Brišemo, pogrinjamo, si pomagamo. Lepa je čas za drugo igro in sicer, da našo mizo spremenimo v hiško. Že nekaj časa sem iskala neko idejo, kako bi lahko v našem domu naredili neko skrivališče za naše otroke, da se lahko skrijejo in tam igrajo. Za to igralnico potrebujemo barve, jaz sem uporabila akril, zato ker akril lahko operemo in ne gre dol z oblačil, torej je permanentna barva. Drugo blago, tekstil, neko rjuho veliko, ki jo bomo potem s škarjami razrezali, pobarvali in poljubno zašili motive na njo. Tako da gremo kar v akcijo. Jaz sem izbrala eno staro rjuho, ki sem jo razrezala najprej. Naredila sem vrata in okna in sem pobarvala okvirje. Zdaj, lahko bi pustili kar tako, že pobarvano in je v redu, ampak jaz imam super taščo in sem rekla, če lahko pridem, da skupaj zašijeva še zavesice in malo okraskov, tako da bo res taka lepa hiška za moje dve tamali punci. Sem rekla, da bo preprosto. In ko je izdelek narejen, samo pregrneš mizo in otroci se skrijejo pod njo. In tam odkrivajo svet domišljije in ustvarjajo nove dimenzije. Naročite se na ta kanal za še več dobrih vsebin in napišite mi v komentar, če boste idejo preizkusili. Se vidimo naslednjič. Z vami sem bila Eva in Zdravko Lidl. Adio!